Oči so se malo pokazali, izkušnje na koncu, meni le v zadnjem letu pa pol zelo manjka takih močnih tekem. Tako da ja, jaz upam, da bo to neka odskočna deska za naprej. In tle se mi najbolj vidi, mogoče tam malo zmanjka tiste umirjenosti in samozavesti, ampak se pravim, v svoj koledar bom dal zdaj čim več challengerjev, ker nekako sem zadnja leta igral več ali manj na futuresih in tam se dost stagnira pol. Tle so tekme veliko bolj težke, veliko več je treba delati, tako da meni je v Portorožu bilo vedno super igrati pred domačo publiko, manjka takih turnirjev, škoda, da imamo v bistvu samo enega, ampak imamo vsaj enega, tako da jaz vsak let pridem, z veseljem sem in bom še prihajal.